Budapest, od otroške razvade se je rodila ta ideja o kokicah, ki so počene na vročem zraku in ne na olju. In zdaj pač nadaljujemo z proizvodnjo in prodajo in upamo, da se kmalo širimo tudi čez meje. Pri naših kokicah se res trudimo, da čim več tega presejemo ven, tako da kokice sejemo takrat, ko počijo in še enkrat takrat, ko jih že obdelamo, se pravi, ko že imajo na sebi prilive. Pri tem sejanju nam ostane kar dosti kokic, ki niso dovolj pravilnih oblik, da bi lahko bile pokice, tako da smo dobili idejo, da bi lahko to mleli v en tak fin prah in uporabili za izdelavo proteinskih tablic. Naša proizvodnja bo na podlagi tega novega izdelka postala proizvodnja brez odpada, tako da smo zelo zadovoljni, da nam bo to uspelo. Eno izmed naših vodil je, da v življenju možno vse, če so sanje, vizija pa zadostna podpora.